Slovenska igralka v ZDA, daljna sorodnica Simona Gregorčiča, plesavka, zombika in še marsikaj. To je Sanja Gregorčič, ki jo sedaj pozdravljam in voščim. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako gre? Super, odlično. Evo, zgodi smo začeli, tako da. Me veseli. Zadnje čase delaš veliko v Združenih državah Amerike. Zelo veseli smo, da si vzela čas, sedaj ko si v Sloveniji, da si prišla sem. Povej mi, nekaj me zanima. So zadnji uspehi Katarine čas vplivali kaj na prepoznavnost slovenskih igralcev čez lužo? Ja, sigurno, pa tudi dobro je imeti vedno nekoga, ne, da gre pred tabo, da se žanja eni uspeh in da se potem tudi prepoznal na Slovenije, pa slovenskih igralcev nekje pozna, tako da zagotovo, ja, to so samo plusi. Tako kot je recimo Marko Milič oral ledino v NBA ja, ligi, ja, ne? Ja, tako je. Recimo. Kako sploh pride do odločitve, da greš v Ameriko? Kdaj si si rekla, zdaj grem tam? Nisem si rekla, ker v bistvu sem tam pristala prav po nekem naključju. Jaz sem bolj bila vedno za London oziroma sem pač tam bolj poznala stvari. Tako da ta Amerika se je zgodila čist po naključju, da sem šla na sprejemte tudi za to akademijo in bila sprejeta in sem se potem selila v ZDA. Posnela si kar nekaj filmov, sedaj so v postprodukciji. Si bi morda katerega izpostavila, tako? Ja, to so v glavnem precej neodvisni filmi, pa neki TV nadaljevank oziroma internetnih serij. O zombijih? Tudi ja, ta Acting Dead je zdaj požel NKP enih festivalskih uspehov in je, mislim, da je ena taka odlična komedija. In igraš zombiko ali? Ja. Aha, super, okay. Sem imela super tak sci-fi make-up. Tako da je bila zanimiva izkušnja. Drugač pa mogoče najbolj tak set, ki mi je ostal v spominu, je bil z tokratnim režiserjem tega zadnjega filma Birds, ki se zdaj pač veliko njem piše in govori. In na Ritu, sicer smo snemali za njega eno veliko reklamo, ampak je bila vseeno ful dobra izkušnja delati s takim režiserjem. Tako da. Dejavna pa si tudi na slovenskih tleh. Ravno te dni z ekipo zaključujete film Šuplje priče. Zdaj te ima, zdaj te nema, sem prav povedal. Ja, tako je. Predlagam režiji, da zavrtijo en kratek odlomek z tega filma, da si ga skupaj ogledamo. Prosim, nemo ne. Hoćemo početi sa tobom ili sa mnom? Ti biraj. Ma znam šta, u stvari, nije bitno s kim počne. Ruska ruleta? Ja, nekaj v tem stilu bo. Nekaj v tem stilu bo. Jaz tudi zdaj prvič vidim ta posnetek, tako da... Sicer to na tem posnetku nisi ti? Ne, to nisem jaz, to je ena druga igralka, ampak ja, sem čakala in se veselila tega srečanja tudi, da vidim zdaj prve inserte z filma. O čem govori film? Film je taka dobra, črna komedija, kriminalka, govori o detektivu pod krinko, ki se znajde pri psihiatrini, terapevtki in se z njo pogovarja o svojih poslih oziroma o tem, kar se mu dogaja, ker so mu stvari malo šle iz rok. To nekako okvirno, to smem povedati. Ostalo pa 22. januarja v kino obvezno. Kdo je režiser? Režiser je Samir Bajrić, ki je tudi prej predhodno delal projekte z istim imenom Šuplje priče. In sem izredno uživala delati z njim. Mislim, da je eden od režiserjev, ki se bo zdaj tudi s tem filmom dokazal in izkazal. In mislim, da prinaša v slovenski prostor en nov vidik, neko novo energijo. Tako da jaz upam, da bo tudi publika to prepoznala in da bo fajn projektno. Kakšna je razlika delati recimo slovenskim režiserjem v primerjavi z ameriškim? Razlika ni, ne vem kakšna, mislim, vse je odvisno od projekta, vsak projekt je drugačen, je bilo pa to snemanje sigurno eno od tistih, ki mi bo vedno ostalo in bo vedno nekje z mano, ker mislim, da je bilo narejeno res iz čiste ljubezni do filma in neke take ambicije in mislim, da vsi na setu so res živeli ves ta čas za ta film. Delali in tudi, da je Samir izredno iznajdljiv, kljub temu, da je to povsem neodvisen film in da ga je sam sfinanciral in vse ostalo pravo zanj, je neverjeten režiser in je imel tudi vedno tako super dobro energijo na setu, tako da smo se imeli res dober. Vrniva se k tvojemu študiju v Ameriko. Odšla si na Ameriško akademijo dramskih umetnosti. Kar 93 dobitnikov Oskarjev prihaja iz te šole. Sanjaš, da boš nekoč v roke dobila ta zlati kipec ali morda ciljaš bolj na kakšno drugo neodvisno, manj komercialno nagrado?
Ja, zdaj verjetno vsak reče. Verjetno Oskarja se ne bi branila, ne? Ne, sprememo, takoj vzamemo. Ne razmišljam o tem, mogoče bolj, da če bom skozi delala in si nabrala ogromno izkušenj in bom ves čas v temu, potem bojo tudi vse te nagrade in vse stvari prišle, tako kot je prišla ta nagrada na akademiji zraven. Je pa res, da so vedno bolj v spredje prihajajo povsem neodvisni filmi, ki imajo res neke neverjetne zgodbe, ki jih je treba povedati, treba pokazati in so zame zelo, zelo zanimivi in zelo rada vedno pristopam k neki taki produkciji, tako kot Samir, ki mi je poslal scenarij, sem takoj prebrala in ko imaš ta nasmešek na ustih, veš, da ja, to hočeš delati. Že ker si omenila te neverjetne zgodbe, zgodbe, ki jih je treba povedati. Vemo, da Hollywood je kar mainstream, se pravi, da za njim stoji kapital, velike firme, velika podjetja, multinacionalke. Kako je s temi manjšimi filmi? Gredo vse zgodbe čez sito cenzure ali se kakšna tudi tam zatakne? Seveda, takoj, ko pride do nekih večjih produkcij, vse pogojeno z marsičim, z avtori, z režiserji, potem seveda tudi z igralci, pa z financami, ampak je pa vedno več nekih filmov v Hollywoodu, kjer se ljudje odločajo, da želijo delati svoje projekte, pisati svoje scenarije, da se je tudi relativno enostavno posneta, ne? Niti ni nujno, da je to zdaj studio, da je ne vem kakšne kvalitete, če je zgodba res tehnologija dostopna. Tako, a ne? In je vedno več tudi na zadnjem festivalu neodvisnega filma v Los Angelesu je bilo res ogromno neverjetnih filmov iz celega sveta, tudi kratkih filmov. Zdaj tudi marsikakšna televizijska hiša sponzorira kratke filme in razpisuje različne štipendije in podobno. Tako da se pokažejo in so bili filmi iz Bolgarije, Norveške, Švedske, izjemno zanimivi in mislim, da se to vedno bolj odpira in da bomo vedno bolj nekako delali svoje projekte. In potem tudi res živiš zanj in je res tvoj. Sanja, še čisto na kratko, dve stvari, ki jih pogrešaš, ko si v Ameriki in so slovenske in dve stvari ameriške, ko si tukaj. No, zdaj najprej povedala tiste, ki jih pogrešam, ko sem tam. Ne, to je eno je mamina kuhna, to sigurno, ne, nobena hrana ni tako dobra, kot je naša. Drugo so te male stvari, ki so pri nas vedno dosegljive, vse je v zelo majhnem krogu, lahko greš do prijatelja danes, jutri, kadarkoli, medtem ko tam je to vse razširjeno in je organizacija drugačna. Zdaj iz Amerike pogrešam pa to njihovo energijo, to eno pozitiven pogled na vse stvari, pa mogoče, ne vem, te ljudi, ki sem jih tam spoznala in so zdaj ves ta čas stali za mano, mi pomagali in so še vedno v kontaktu in to pa pogrešam, no, da bi bila zdaj bliže včasih tudi njih. Tako da, ja, take stvari. Hvala, ker si nas obiskala in veliko sreče v karieri. Najlepša hvala in hvala za povabilo.